Γεια σας, είμαι η Δανάη, είμαι ποιήτρια από την Ελλάδα και είμαστε σε ένα μικρό καφέ στους Αμπελοκήπους. Είναι απόγευμα, έχει πολύ κόσμο και μουσική και είναι μια κρύα μέρα στην Αθήνα. Z Danai si Iuzio sva se dobila v atenski mestni četrti Ampelokipi, kar v grščini pomeni vinogradi. Gre za umirjeno spalno naselje blizu središča mesta, kjer Danai živi že nekaj let. I grew up in Germany for a few years, like I spent a part of my childhood in Karlsruhe, which is in southern Germany. Tik pred padcem berlinskega zidu se je rodila v Nemčiji, kjer sta v mestu Karlsruhe živela in delala njena starša. Ko je šla v šolo, so se z družino vrnili v Grčijo. Z nemškimi prijatelji še vedno ohranja stike in jih pogosto obišče. Govori tekoče nemško, ta jezik tudi poučuje. Vseeno ni nikoli razmišljala, da bi se vrnila v Nemčijo. I prefer to live in Greece and Athens. The quality of life here is better. No, kljub občasnemu kaosu ima rada Atene. Življenje v grški prestolnici prija, čeprav bi verjetno v Nemčiji lahko zaslužila bolje. Athens is very special because it's not it doesn't have a very strong metropolitan or urban character, for example. Atene so ji všeč, ker nimajo tako močnega meščanskega karakterja kot na primer Pariz, Praga ali London. Atene so nekakšna mešanica neverjetne zgodovine in realnega boja za preživetje. Everyone and everything going on all the time, and Athens can be very beautiful, although it looks like a weird gray labyrinth sometimes. Danai si Iuzio je pesnica. I started writing poems from a very young age. Pesniti je začela že v osnovni šoli, se je v gimnaziji priključila različnim literarnim revijam in izdala prvi knjigi. I run a festival it's about literature and gender. Za primerno zbirko z naslovom Uporabne otroške igre je prejela nacionalno priznanje za mlade avtorje. I have no idea. With me it started at a very young age. It was very natural, like breathing. Danai ne izhaja iz umetniške družine. Pesnjenje se je porodilo spontano. Jemlje ga kot nekaj povsem naravnega, kot dihanje. Zgodbe je sicer rada pripovedovala že v vrtcu. But I used to love to read and tell stories like to my best friends even in kindergarten. So this went on and nobody stopped me, so you know. Is it possible to live as a poet? No. Only with poets. It's impossible. V Grčiji samo kot pesnica ne more preživeti, zato dela kot učiteljica nemščine in prevajalka. Projektno sodeluje tudi s knjižnico Atenske univerze. I think actually that Greece has the worst book policy like in the whole Balkan area. Danai pravi, da ima Grčija najslabšo knjižno politiko na Balkanu, verjetno celo v Evropi. That is very problematic and for sure you can't earn, you know, money for example easily like from reading. Nekaj pesniškega denarja je mogoče zaslužiti zgolj preko branj in pa sodelovanj v različnih projektih. O nacionalnem centru za literaturo ali večjih subvencijah lahko v Grčiji samo sanjajo. I know for sure that the crisis almost destroyed my life and for sure destroyed lives of people around me and created huge problems for all of us to overcome in our daily lives. Grčijo je leta 2010 prizadela huda gospodarska kriza. V državo je prišla trojka. Tudi pesnici Danai, ki vse skozi deluje kot prekarka, je kriza skoraj uničila življenje. I think it was also very problematic and politically how the European Union handled the Greek crisis. Ko se ozre nazaj, ocenjuje, da je problematično, pod kakšnimi pogoji je Evropska unija pomagala v grški krizi. Seveda so bili za bankrot krivi grški politiki, pa tudi grški način življenja. A sledila sta izsiljevanje in neoliberalna doktrina. Realno gledano smo revni, z mesečnimi plačami nekje med 600 do 800 evrov. Drugače ne gre, pripoveduje Danai. Maybe the statistics show an average that I'm not sure how this works. What I know for sure is that there is lots of unemployment. Statistike, ki Grčijo v letu 2024 ekonomsko uvrščajo med evropske države z največjim gospodarskim zagonom, z njenimi izkušnjami vsakdanjega življenja ne držijo.
Mladim je težko dobiti službo. Javne storitve so se močno poslabšale, če pomisli samo na zdravstvo in šolstvo. Gre v resnici za trend, ki je prisoten tudi v drugih državah. Takšne razmere jo močno skrbijo. What about politics? Yeah, I have no idea. I don't trust politics. Grški politiki ne zaupa, saj je vedno bolj prestreljena s populizmom in ekstremizmom. Kritična je do na začetku upevane leve stranke Siriza, ki je na koncu tudi pokleknila pred pritiski iz Bruslja in med najhujšo begunsko krizo vodila zelo konzervativno politiko. Nad sedanjo oblastjo, ki jo vodi premier Kyriakis Mitsotakis, pa je sploh zgrožena. Aktualna vlada je po njenem mnenju najslabša, kar so jih imeli, in ena najslabših po koncu diktature. Vlada je zelo nepriljubljena, a očitno so drugi še slabši, saj so ljudje lani ponovno izvolili Mitsotakisa. Nadaljujejo z neoliberalno politiko. Po mnenju pesnice Danai je zelo problematično, kako vodijo državo. It's very, very problematic how they handle things. Ker sva sedela v zibelki demokracije, z malce strme ulice v soseski Ampelokipi, je bilo mogoče videti lepo osvetljeno atensko akropolo, sem jo malo filozofsko vprašal, kaj njej osebno pomeni demokracija. I try to put my faith in democracy, but it's not always easy. V demokraciji skuša prepoznati tudi sebe, kar pa ni vedno enostavno. Predvsem politika ne dela vedno v dobro ljudi, kot boleč primer izpostavi genocid v Gazi. If I say European Union, you have any special expressions about what? European Union. I think it was a great idea, not sure. Evropsko unijo sicer dojema kot dobro idejo. Tudi kot umetnici evropsko povezovanje ponuja nove priložnosti. Evropska unija se v praksi velikokrat ne obnaša idealno. Tudi grške izkušnje z evropskimi ukrepi niso dobre. Vse je preveč posvečeno samo gospodarskim kazalcem in neoliberalizmu. But nowadays it seems to be more and more neoliberal, more and more, you know. Z Danai sva se ob kavi v skritem baru v njeni domači atenski četrti raje od politike vrnila nazaj k umetnosti. Zasledil sem, da se je ukvarjala celo s prevajanjem aboriginskih pesmi v grščino. Well, when I was younger, I translated things I liked or I was interesting to read. And I tried to approach non-western culture. Ko je bila mlajša, so jo zelo zanimale nezahodne kulture. Zato se je poglobila tudi v aboriginsko poezijo, ki jo je prepričala svojo pristnostjo. I write in Greek. I used to write in German as well, but I decided to write only in Greek. Piše izključno v grščini, ker je ugotovila, da je le tako lahko najbolj iskrena. Navkljub odličnemu znanju nemščine in angleščine, prevode svojih pesmi raje prepusti drugim. Za občutek sem jo poprosil, da del svoje pesmi prebere tudi v grščini. Izbrala je pesem z naslovom Moja najboljša prijateljica je zaljubljena vate. I kaliteri mu fili ne rotevmeni mazi su, ki trepi na tis htisi se na spiti, jati ine i kaliteri mu fili, ki ine rotevmeni mazi su. Prosanatolizate sti skepsi su, opos i magisto asteri pu dihni to vora. Danai recitira o svoji najboljši prijateljici, ki je zaljubljena v njenega prijatelja. Vsak prijateljičin korak je kot magnetno polje, kot simfonija, kot matematično zaporedje. Njena ljubezen ima 250 okusov sladoleda, je kot zbirka metulje v škatlicah. Prijateljičina vzhičenost narašča za 3,8 cm na leto, tako kot rastejo njeni lasje. Ola plono de makrenu, ki je harama galoni oposto fegari. Trebi ne tiskhtisi se na spiti, jeti ni kaliteri mu fili, ki je rodevmeni mazišu. She's my best friend and when she falls in love, her hair floats up toward the sky. It expands, grows long and joy gets bigger like the moon. You must build her a house because she's my best friend and she's in love with you. Thank you. Thank you. Danai sicer pripravlja že svojo naslednjo knjigo, ki bo roman. Ustvarja ga skupaj s prijateljem slikarjem. Yeah, right now I'm working on my third book.
Danai se je v zadnjem obdobju soočala s hudimi zdravstvenimi težavami. Nakljub razsutemu javnemu sektorju pohvali grški zdravstveni sistem. Učinkovito so ji pomagali. Upa, da je bolezen zdaj premagana in da se bo lahko v miru posvetila svojemu najljubšemu početju – pisanju literature. Poslušali ste podcast zgodbe Vala 202. V Atenah sem se s pesnico Danai Siuzio pogovarjal Luka Hvalc. We are here where we are now exactly. We are in the statue of Alexander the Great in Thessaloniki. V naslednji epizodi ostajamo v Grčiji. Z vlakom se odpeljem v Solun in se pomešam med mlade. Pogovarjam se s kritičnimi dijaki in študenti. This is Alexander the Great. He was the Hitler of his time. Če imate kakšno zanimivo zgodbo tudi vi, mi lahko pišete na luka.hvalc@rtvslo.si. Veseli bomo vaših odzivov, seveda pa se lahko na podcast zgodbe naročite v vseh ustreznih aplikacijah.